Ja, torej gre za prvo izmed več posvetovalnih dogodkov, ki jih bomo organizirali v tem in naslednjem letu, sicer kot stičišče za nevladne organizacije Jugovzhodne Slovenije, katerih partner smo Društvo za razvijanje prostovoljnega dela in pa tudi Mladinski center BIT Črnomelj, ki je partner za Belo krajino. Namen tega je seveda, da izpostavimo določene teme v lokalnih okoljih, ki so pereče, ki večkrat pristanejo na agendi in katere v bistvu želimo nekako nasloviti s tem, da čim več ljudi vključimo v to, da povejo svoje mnenje, da soočijo svoje mnenje in da v bistvu tudi poiščejo tiste točke, ki so skupne vsem. Želimo si, da bi torej ta različna paleta, torej imamo predstavnike gospodarstva, potem župana, predstavnike občinskih uprav, nevladnih organizacij, javnih institucij, mlade same, predstavnike torej najrazličnejših deležnikov v okolju in s tako dobrim odzivom si obetamo, torej, da bomo danes naredili nek posnetek stanja, hkrati pa v bistvu določili tudi neke smernice, kaj želimo torej narediti v prihodnosti. Hkrati pa je to tudi nek začetek procesa, torej, ki bo potekal v smeri, da se mladim v lokalnem okolju zagotovi boljše pogoje za življenje, seveda z namenom, da bodo raje ostajali v Beli krajini.